Živja, na pravi poti ste, v Slovenskem planinskem muzeju, zopet je sreda in čas za košček naše stalne razstave. Danes se bomo mečkom posvetili planinskim tablam, oznakam in pa markacijam. Leta 1893 je bilo ustanovljeno Slovensko planinsko društvo. Ja, to društvo je imelo izreden pomen za slovenstvo, kajti v naših Alpah so poleg nemško-avstrijskega društva začeli graditi poti, postavljati koče, postavljati tudi smerne table za koče. Zato za mojim hrbtom tudi vidite nekaj lepih napisov, nekateri so slovenski, nekateri pa nemški. V hribih je ob koncu 19. stoletja potekal boj med Slovenci in pa med Nemci, torej med Kranci, ki govorijo slovensko, katerih materin jezik je slovenščina, in med tistimi, ki govorijo nemško. Res je, in tako se je v hribih spletla marsikatera zanimiva zgodba. Mi smo lahko veseli, da je Planinska zveza Slovenije ali takratno Slovensko planinsko društvo veliko pripomoglo k zavedanju, da smo Slovenci zelo dober, uspešen narod, ki bo še stoletja lahko živel na tem območju. Zelo zanimiva zgodba se je pa spletla v Dežmanovi koči, to je današnja Staničeva koča. Namreč, ko je Jakob Aljaž postavljal svoj stolp na Triglavu, je bilo vreme bolj slabo. Zato je čakal v Dežmanovi koči in mehen poslušal, kako njegovi delavci in delovodja Požganc postavljajo stolp. Sem in tja, ko so se oblaki malce umaknili, pa je vzel daljnogled in malce preveril, kako delajo. Takrat je do njega stopil skrbnik in rekel: Aljaž, ti imaš pa veliko srečo, da je danes slabo vreme, kajti če bi bilo vreme lepo, bi bilo tule veliko nemških turistov. Takrat pa za Slovence v koči ne bi bilo prostora. Aljaž je bil užaljen. Ko je slišal te besede, je bil zelo prizadet, morda je prav zato leto dni kasneje postavil še Triglavski dom na Kredarici, ki je bila od nekdaj slovenska planinska koča in je še danes ena najbolj poznanih koč, če ne kar najbolj poznana slovenska koča. Ja, markacisti so bili pa tisti in še danes so tisti, ki poti in tudi delno koče popravljajo. To so fantje in dekleta, ki so zelo vzdržljivi. Njihovo delo je bilo od nekdaj težko in naporno. Danes jim nekoliko pomaga helikopter, včasih pa je bilo vse skupaj še mnogo težje, saj je bilo vse železe potrebno na roke in peš znositi v hribe. No, mi danes v hribe ne gremo, ker smo odgovorni. Ostani doma, ostani zdravi.